Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, nedelja, 9. januar je. Odličen dan za strast in okrepitev vsega, kar ste začeli ali še želite štartati v novem letu. Sonce in Venera se še vedno družita v kozorogu, kar okrepi harmonijo doma in vam pokaže situacijo, za katero se je vredno potruditi. Samski lahko, da boste srečali pravo osebo, zato sledite intuiciji, ki vas bo vodila v pravo smer. Vezani pa vam bo danes jasno, če se je še smiselno potruditi za vaš odnos in na kakšen način ga boste obudili v ljubezni in strasti. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, levi, tehtnice in kozorogi. Pa srečno!